tipičnih Izolanov. Poleg tega bomo rekli v prvi vrsti kot nezaposlena, kot zelo taka tipična karakteristika današnjega časa in specifika Izole. Drugič je predstavnica žensk, ker mislimo, da je tudi to pomembno. Vsi trobimo in vsi so nas polnih, so nas polna usta, kako mora biti enakopravno zastopano, bi rekel, predstavništvo v teh javnih zavodih, javnih svetih in tako dalje, občinskih svetih. Tako da smo se odločili za to alternativo. Moja kandidatura prav in sodelovanje s prav Zorka je nastala prav iz občutka nemoči, ki ga imam v Izoli. 8 let sem bila v Ljubljani, kjer sem imela ogromno možnosti, ki jih nisem izkoristila prav iz želje, da ostanem oziroma da se vrnem v Izolo. Ko sem se vrnila, takoj sem začela z iskanjem službe, tudi stanovanje imam problem in nasploh iti ven v Izoli, se družiti, ponovno pridobiti prijatelje in to. In vse je problem pri nas v Izoli. Tudi za službo, ki sem jih dobila, vse so bile v Kopru, v Luciji, v Izoli je skratka še vedno nemogoče in sem vsaj že 5 let imam ta problem. Pri vsem temu pa imam največ poleg tega tudi z javnim prevozom. To je prav moja osebna bitka, ki bi rada, da se Izola je edina občina, ki tudi nima subvencioniranega prevoza. Razen tega, da je sploh vse skupaj tudi neurejeno. Tudi poslušala sem že na tem področju nekaj urediti, vendar v Violi ni bilo nobenega odziva, ni interesa, da bi se sploh poslušalo nas uporabnika. To je prihodnost kljub vsemu. Prav zaradi tega, kot se tudi pri nas že želi urediti ta promet, čim manj pločevine.